Igor Šoltes se je s predstavniki nevladnih organizacij srečal v vrtu spominov na Petancih. Srečanje je organizirala Zveza društev Moja Mura, udeleženci pa so mu predstavili prizadevanja za zaščito reke pred škodljivimi posledicami postavljanja hidroelektrarn, saj bi imela po njihovem taka gradnja izrazito negativen učinek na varstvo narave in voda. Predstavili so argumente, predvsem skozi skrb za ohranjanje reke Mure kot naravnega habitata, kot neke vrste evropske Amazonke in kot reke, ki jo je tudi vlada skupaj z pristojnim ministrstvom nominirala na nek način za del UNESCO-ve dediščine. In vse to seveda je v opreki in v nasprotju z temi interesi graditve elektrarn. Zlasti bi pa pozoril na nekaj skozi programe in skozi zveze, ki jih je dala Slovenija v okviru energetske sanacije in obnovljivih virov energije, je seveda treba reči, da smo se tudi sami zavezali, da bomo predvsem poskrbeli v prvi vrsti za večjo učinkovito ali pa energetsko učinkovitost, za seveda zmanjšanje energije in na ta način seveda povečali tudi delež obnovljivih virov. In na ta način se mi zdi, da bi bila lahko postavitev teh hidroelektrarn prehud poseg v naravo, prehud poseg tudi v človeka, v naravni habitat, predvsem tudi skozi ta vidik Prekmurja oziroma območja Mure, ki je sicer se spopada kar z težkimi problemi in mislim, da bi pravilen pristop tudi glede tega pravilnega odnosa turizem, človek, narava, kultura lahko ustvarili okrog te Mure čudovito priložnost prihodnosti tudi z novimi delovnimi mesti in mislim, da predvsem, kar je potrebno vključiti tudi nevladni sektor, se pravi nevladne organizacije, ki nasprotujejo izgradnji teh hidroelektrarn v dialog kot enakopravnega sogovornika, da se tukaj izmenjajo argumenti, da se torej ne beži pred argumenti nevladnikov in po drugi strani, kar se mi zdi zelo pomembno, da se naredi objektivna, se pravi nepristranska ocena vplivov takega posega, se pravi izgradnje hidroelektrarn na okolje in na habitat, vključno z naturo, vplivom na naturo 2000 in skozi to pravzaprav oceni, kaj bi to pomenilo skozi razvojni, strukturni, tudi energetski in pa seveda tudi skozi vidik prihodnosti, zlasti zato, ker kot so mi povedali, je energetska, je, če rečem, energije za, ali pa električne energije, ki jo proizvedemo, tudi brez teh elektrarn popolnoma dovolj. Na srečanju je predsednik Zveze društev Moja Mura Stojan Habjanič poslanca opozoril, da so o podelitvi koncesije za energetsko izrabo Mure za 8 hidroelektrarn Dravskim elektrarna Maribor konec leta 2005 kot ključni argument na Ministrstvu za okolje in prostor, ki je pripravilo predlog za vlado, navedli, da je ekološko stanje reke slabo in da se bo to reševalo z elektrarnami. Obe trditvi sta seveda daleč od resnice. Reka je bila že takrat v zelo dobrem ekološkem stanju, z elektrarnami pa se to lahko samo poslabša. In to je tudi ena mnogih ugotovitev v študiji o možnostih trajnostnega razvoja ob reki Muri ob hkratni hidroenergetski izrabi reke, ki so jo za nagovarjanje regionalne javnosti in odločevalcev izdelali v Dravskih elektrarnah. Dober namen, slaba interpretacija. V študiji je namreč večina ugotovitev takih, ki ne gredo v prid gradnji elektrarn. Javno je bilo predstavljenih predvsem veliko zavajajočih trditev, ki nimajo podlage v navedeni študiji, je povedal Habjanič. Simon Balažic iz Zveze društev Moja Mura je zavrnil argumente promotorjev elektrarn kot neresnične, ker je Mura tako kemijsko kot ekološko v dobrem stanju in predstavil ukrepe ekološke sanacije na Muri, ki so v skladu z vodno direktivo Evropske unije in so prispevali k njenemu boljšemu stanju in ustavitvi poglabljanja reke Mure. Za izboljšanje stanja na Muri imamo preskušene metode, denar lahko dobimo iz Evropske unije, samo stopiti je treba korak naprej, je poudaril Balažic. Andreja Slameršek, strokovnjakinja za vsebinske in pravne zadeve v kampanji Rešimo Muro, pa je Šoltesa opozorila, da vlada ustvarja šizofrene razmere, ko za Muro hkrati zagovarja razglasitev biosfernega območja pri UNESCO in podpira elektrarne na njej.
pa tudi, da je okoljsko ministrstvo nezakonito ignoriralo in onemogočalo nevladne organizacije s statusom delovanja v javnem interesu, ki so stranke v postopku, sodelovanje v postopkih povezanih z umeščanjem elektrarn na Muro.